Pozdravljeni iz ljubljanskega studia 142, takle mamo. V Chicagu je potekalo srečanje AIPAC-a, izraelsko-ameriškega lobija, ki velja za najmočnejši politični lobi v ameriški politiki. Na njem so nastopili tako Olmert, McCain, Condoleezza Rice, kot Barack Obama in Hillary Clinton. Še najbolj je presenetil prav Obama. Izraelu je izrazil neomajno podporo, Jeruzalem pa proglasil za enotno mesto, ki pripada le Izraelu in za prestolnico židovske države. V govoru je omenil le eno resolucijo Varnostnega sveta Združenih narodov, tisto, ki je sicer ustavila vojno v Libanonu, Izraela pa ni grajala zaradi hudih kršitev mednarodnega prava. Glavni agresorji na območju sta seveda režima v Siriji in Iranu, ki prek terorističnih skupin preprečujeta mir na območju. We knew Iran posed a grave threat to Israel. But instead of pursuing a strategy to address this threat, we ignored it. Arabci so bili zaradi Obaminih izjav šokirani. Njihovi voditelji so javno izražali jezo zaradi tako očitno proizraelskega nastopa. Še posebej jih je razjezila izjava o Jeruzalemu kot le židovskem mestu in prestolnici Izraela. Izraelski premier Olmert je bil nad govorom navdušen. Medtem Kneset sprejema popravke zakonodaje, ki bo Jeruzalem razglasila ne le za prestolnico države, temveč tudi za prestolnico vseh židov. Večina držav, vključno z ZDA, ne priznavajo izraelske aneksacije vzhodnega Jeruzalema. Okupacija tega mesta pomeni kršenje mednarodnega prava, ki ga vsaj formalno obsoja vsa mednarodna skupnost. V dosedanji praksi je že predaja poverilnih pisem v Jeruzalemu in ne Tel Avivu pomenila diplomatski škandal. But as president of the United States, I would be willing to lead tough and principled diplomacy with the appropriate Iranian leaders at a time and place of my choosing, if and only if it can advance the interests of the United States. Izraelske grožnje Iranu se stopnjujejo. Zadnja v nizu je izjava ministra za transport in nekdanjega načelnika generalštaba Shaula Mofaza. Pravi, sankcije proti Iranu so neučinkovite, če Iran ne ustavi jedrskega programa, bo napaden. Na izraelske izjave se je prvič ostro odzval Mohamed El-Baradej, vodja Mednarodne agencije za jedrsko energijo, ki vrši nadzor nad jedrskimi objekti v Iranu. Izrael je obtožil spodkopavanja mednarodnih sporazumov, še posebej sporazuma o neširjenju jedrskega orožja, katerega podpisnik je Iran, Izrael pa ne. Po njegovem primeru napada grozi svetu dejanski spopad civilizacij. Israel will not tolerate the possibility of a nuclear Iran and neither should any other country in the free world. Governments should announce that Iranian businessmen are no longer welcome in their countries. Iran is the world's largest exporter of terrorism. Hold on, let me see. Hey, y'all ain't seen nothing come out here? The motherfucker ain't there no more. Američani so spisali tajni sporazum z Irakom, ki počasi kaplja v javnost. Konec leta poteče mandat Združenih narodov, zato morajo spisati novo pravno podlago za svojo vojaško prisotnost. Referenduma na to temo nočejo, iraške politike pa izsiljujejo in podkupujejo. Po nepreverjenih informacijah pa naj bi bil poslanski podpis vreden okoli 3 milijone dolarjev. Kaj predvideva sporazum? Pravico do 50 vojaških baz, pravico napada ameriške vojske z iraškega teritorija na tretje države brez privoljenja oblasti, izvajanje vojaških operacij na teritoriju Iraka brez posvetovanja z oblastjo, pravico do aretacij iraških državljanov, podaljšuje pravno imuniteto vojakom in plačancem, omogoča nadzor nad zračnim prostorom do 9000 metrov. Ministrstva za obrambo, notranje zadeve in nacionalno varnost so pod ameriškim nadzorom za obdobje 10 let. Američani so odgovorni za vse iraške nakupe orožja za obdobje 10 let. Skratka, Irak je suverena država. Bivši ameriški ambasador v Afganistanu, upravnik Iraka in sedanji ameriški predstavnik v Združenih narodih, Zalmaj Khalilzad, bo najverjetneje kandidiral na afganistanskih predsedniških volitvah. Pred temi funkcijami je bil lobist tako za talibansko vodstvo, kot za mednarodne naftne družbe. Khalilzad bo pred uradno kandidaturo najprej preveril, kakšno podporo ima pri afganistanskih voditeljih,
Še posebej pri delu Severnega zavezništva, ki ne podpira več Karzajeve vlade. Afganistanski komentatorji mu napovedujejo precejšno javno podporo. Če je ob ustanovitvi NAFTA še veljalo prepričanje, da se bodo mehiške plače počasi približevale ameriškim in kanadskim, je danes ravno obratno. Cenenost mehiške delovne sile niža plače ameriškemu delavskemu razredu in jim zapira delovna mesta. Če dalje več ameriških in evropskih proizvajalcev avtomobilov proizvodnjo seli v Mehiko, privlači jih izredno cenena delovna sila, ki jo je vedno dovolj in preveč. Cena dela celo pada in je v nekaterih primerih že na nivoju Kitajske. V pogajanjih za gradnjo nove Fordove tovarne za sestavljanje Fiest so mehiški sindikati privolili v razpolovitev urnih postavk za novo zaposlene na okoli 2,5, za začetnike 1,5 dolarja na uro. Vrednost Fordovega projekta je ocenjena na 3 milijarde dolarjev. S tako poceni delovno silo je Mehika povsem konkurenčna Kitajski. Še za konec nekaj malega Bushu na čast. From our studio Ljubljana 142, goodbye y'all!